Hej, da bo vsem mamicam celodnevno nošenje dojenčka mala malica, bomo danes opravili trening za moč rok in trupa. Vzemite elastiko in začnimo. Usedemo se v udoben položaj, oči zapremo in se osredotočimo na globoko trebušno dihanje, pri čemer ob vdihu dovolimo, da se v trebuščku ustvari veliko prostora, ob izdihu pa aktiviramo kompletno trebušno muskulaturo. Iz seda položimo roko na tla tako, da komolec poskusimo približati podlagi. Drugo roko odpremo proti stropu, pri čemer pazimo, da je čim bolj iztegnjena. Z nagibom v stran razteg še povečamo. Da se opremo na eno roko, drugo pa usmerimo proti stropu. Sočasno dvignemo tudi boke. Izmenično ponavljamo na obeh straneh. V sedečem položaju roke odročimo in začnemo vrteti naprej. Na polovici časa obrnemo smer rotacije in roke vrtimo nazaj. V sedečem položaju roke odročimo in jo začnemo dvigovati in spuščati. Tempo naj bo takšen, da ga lahko ohranjamo skozi celoten čas izvajanja vaje. Thank you.
Elastiko primemo v dlani in roki vzročimo. Pazimo, da je elastika ves čas aktivirana, pri čemer poskusimo z vsakim dvigom bokov elastiko še bolj raztegniti. Gibanje naj poteka v skladu z dihanjem. Iz kleka iztegnemo eno nogo in se z elastiko v rokah ali v krog zapesti odklonimo v stran ter vrnemo nazaj v sredino. Gibanje naj poteka v skladu z dihanjem. Na polovici menjamo nogo. Stopimo v izpadni korak. Okrog prednje noge si namestimo elastiko in upogibamo in iztegujemo komolec. Ponovimo na drugi nogi. V sedečem položaju predročimo elastiko, katero primemo med dlani. Izmenično jo pritegujemo proti trupu, pri čemer pazimo, da je elastika tudi v začetnem položaju rahlo napeta. Iz klečečega položaja dvigujemo boke, pri čemer predročimo elastiko in jo izmenično pritegujemo proti trupu. Z vsakim dvigom bokov pritegnemo z drugo roko. Thank you.
Elastiko primemo v dlani in roki vzročimo. Pazimo, da je elastika ves čas aktivirana, pri čemer poskusimo z vsakim dvigom bokov elastiko še bolj raztegniti. Gibanje naj poteka v skladu z dihanjem. Iz kleka iztegnemo eno nogo in se z elastiko v rokah ali okrog zapesti odklonimo v stran ter vrnemo nazaj v sredino. Gibanje naj poteka v skladu z dihanjem. Na polovici menjamo nogo. Stopimo v izpadni korak. Okrog prednje noge si namestimo elastiko in upogibamo in iztegujemo komolec. Ponovimo na drugi nogi. V sedečem položaju predročimo elastiko, katero primemo med dlani. Izmenično jo pritegujemo proti trupu, pri čemer pazimo, da je elastika tudi v začetnem položaju rahlo napeta. Iz klečečega položaja dvigujemo boke, pri čemer predročimo elastiko in jo izmenično pritegujemo proti trupu. Z vsakim dvigom bokov pritegnemo z drugo roko.
Elastiko primemo v dlani in roki vzročimo. Pazimo, da je elastika ves čas aktivirana, pri čemer poskusimo z vsakim dvigom bokov elastiko še bolj raztegniti. Gibanje naj poteka v skladu z dihanjem. Iz kleka iztegnemo eno nogo in se z elastiko v rokah ali okrog zapesti odklonimo v stran ter vrnemo nazaj v sredino. Gibanje naj poteka v skladu z dihanjem. Na polovici menjamo nogo. Stopimo v izpadni korak. Okrog prednje noge si namestimo elastiko in upogibamo in iztegujemo komolec. Ponovimo na drugi nogi. V sedečem položaju predročimo elastiko, katero primemo med dlani. Izmenično jo pritegujemo proti trupu, pri čemer pazimo, da je elastika tudi v začetnem položaju rahlo napeta. Iz klečečega položaja dvigujemo boke, pri čemer predročimo elastiko in jo izmenično pritegujemo proti trupu. Z vsakim dvigom bokov pritegnemo z drugo roko. Baby, I can find an answer.
roko iztegnemo diagonalno predse, z drugo pa jo objamemo. S tem, ko ustvarimo kontraupor, raztezamo mišice roke in ramen. Ponovimo na drugi roki. Roko dvignemo za glavo, z drugo roko pa pokrčen komolec pritegnemo rahlo k sebi. Ponovimo na drugi roki. Vdihom roki vzročimo, z izdihom pa se nagnemo v stran. Spodno roko primemo za pestje zgornje roke in ga potegnemo še bolj proti tlom. S tem podaljšamo razteg. Ponovimo na drugi strani. Položaje na vseh štirih se spustite na komolce, zadnico pa si približajte stopalom. Z eno roko podrsajte diagonalno po tleh, kot da bi želeli udeti nit v iglo. Ponovite na drugi strani. Položaje na vseh štirih prsni koš spustimo proti podlagi, pri čemer boke zadržimo visoko nad petami. Roki z vdihom iztegnemo čim bolj naprej, z izdihom pa jo pokrčimo za glavo. Bravo!
skupaj res zmoremo vse, a ne? Mamice, preverite še moje ostale vadbe, ki jih najdete na našem YouTube kanalu. Se vidimo na naslednjem treningu.